sva mislila, da sva ful unikatna, ampak pač očitno nisva. Ampak grem pa stav, da niste vedeli, kaj je tole. A lahko prosim že začnemo posod uporabljati metričen sistem? O kam pa ti leže spodi, Lejo? Morava pa ta vlog danes zaključiti na mečken žalostno noto. Dobrodošli nazaj na najnem kanalu, z vami so ponovno Punč pa Sonč. Če sva lansko leto in pa tudi prejšnja leta bila taka malo izdajalca Slovenije, sva se letos odločila, da za državni praznik za 30. obletnico končno preživiva dan v Sloveniji. Domovina je pa le domovina, pa še okroglo, ma, ne? No, to pa res morva. V soboto sva vabljena na poroko od moje sodelavke Ane. Hkrati naj je prosila, če bi lahko poroko tudi posnela in seveda sva z veseljem rekla, da boba. Poroka bo v bistvu v okolici Mengša pa Kamnika in sva rekla, kak bi mi dva zdaj izkoristila tale podaljšen vikend, pač, da bi si še kaj lepega pogledala. In don se odpravljava v dolino Kamniške Bistrice. Ko sva se odpravljala proti Kamniku, sva rekla, to sva si pa po moje dobro zbrala, ker to je nenormalna truma ljudi, ki silijo na morje. Pač že v Logacu taka gužva. Sva rekla, res, mi pa sva pa norca, da zmeri najdeva eno tako destinacijo, da je kontra gužve. In sva pač tudi pričakovala, da tukaj neke baš gužve ne bo, a ne? No, in potem prideš sem in ni nobenega. Absolutno ni iz žive duše. Zaparkirati je pa tudi ogromno, ne? Ja, ful, vse sva dobila zaparkirati, lej, prazen parkirplac. Sva mislila, da sva ful unikatna, ampak pač očitno nisva. Sva mislila, da bo edina kle na severu, pa da bojo vsi šli na morje. Ampak daleč od tega, veliko ljudi je šlo proti severu. Ampak dober, ne od zato, midva se ne bova dala motati, gajo midva pogledati, kaj ima lepega Kamnik za ponuditi. Za prvo točko ogleda sva se danes zbrala območje izvira Kamniške Bistrice. In kaj ga dela tok posebenega? Ne vem, če ste vedeli, ampak izvir Kamniške Bistrice je zelo tak buren, ful, tako bruha ven, je mogočen, je velik. To pa zato, ker v bistvu više v gorah gor ni toliko teh studencev, potokov in vse pride ven na površje ravno tu, na tem območju. In to se greva zelo pogledati. Prav, da je čist noro, pa se nič ne sli. Glej, pa res tako lepo, pa ful je noro, pa fajn hlazno je. Ja, predvsem to zadnje. Ej, sini, najdu sem to bogan zate. Lej, tlele greš noter, pa tlele skozi po tem mostu, pa tam vam priplavaš. Pej sprobac. Glej, še bolj mrzla voda, ka pa v Soč. Ne vem, če. Probi. Seveda ne moreš jeti na poroko, pa pojem voziti, pa te fore, to pa ni žurka. Tako da so se midva kar odločila, da bova spala tukaj in so rekla, ej, treba je še bone pokoristiti. Tako da bova bone pokoristila v eni full fine glamping vasički ob robu gozda, ki vam jo pa pokažela začer, ko prideva do tja. Čas za piknik! Na zadnje imeli takle romantičen piknik v naravi. Pa ostanke hrane od prejšnjega dneva. Zato mi dva obožujeva road tripe pa avte, ker pa lahko marskej namečeš noter v avto. Tako, ker so teli stoli, pa hladilna skrinja, pa si pa takole prvošeš, a ne? Res je bilo fino, še razgled je bil tokli. Prišla sva do lovske koče, ampak to ni kar ena lovska koča. Znana je pod imenom Plečnikov dvorec. V
V prejšnjem stoletju je bila koča poznana tudi pod drugim imenom, naprimer Titov dvorec ali pa pač danes Plečnikov dvorec. Čeprav v resnici je bila koča zgrajena za Aleksandra Karadžorđevića, zgradil pa jo je seveda naš Plečnik. Ja, v bistvu služila je kot lovska hiša za Aleksandra Karadžorđevića, da je se tlele po gozdu mal jagov pa lovil jelenjad. V baletu poznamo precej teh nekih figur, neke piruetke, pa hašan, šon, šon, ne vem, jaz se to ne spoznam. Ampak grem pa stav, da niste vedeli, kva je tole. Kva je tole? Temu gibu se reče, ej Cindy, a imam odprt ruzok. V glavnem, Alex je tako paranoičen, on mene milijonkrat na dan praša, ej Cindy, a imam odprt ruzak. In zdaj spoh ne rab neče več povejati, sam še takole naredi tole njegovo piruetko in mu jaz rečem, ja Alex, vse je zaprt. Tukaj je ena ful posebna miza, ki ima v bistvu urisan oziroma ugraviran not en napis iz leta 1564. Taka fajn kamnita za jest, pustimo to, da je folko gabam, pa čik je tukaj pušča. Zdaj, jaz bi vam povedal, koliko je to v centimetrih velik, pa vam ne morem, zaradi tega, ker na tabli piše samo v palci. A lahko prosim že začnemo posod uporabljati metričen sistem. Kašen palc, moj palc je tak, v Cindy pa tak. Joj! Ej, Alex, ne smeš naprej. Piše, da je prepad, smrtno nevarno. Ah, kje pa? Upsi! Tole je pa noro. Ti se pa ne hecajo. Prišla sva do soteske predasel, predasel, ne vem, ne znava naglasiti. Če kdo ve, ne izpolji v komentar napiše. V glavnem, to je najožji del, kjer teče reka Kamniška Bistrica. Dolga je kar 100 metrov in pa v bistvu na najvišji točki je visoka 30 metrov. Za vse navdušence pohajkovanja pa je tukaj tudi polhen enih pohodnih poti, tako da vam res ne bo dohtaj. Bejš, bejš, bec, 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 bec. Drugač tako, Cindy, da bi se jaz tlele na temole mostu prav ful varno počutil, glede na to, kaj je tlele spodaj. Se glih ne, no. Drugače kar stabilen, lej to. Kdo, a ne? Aha, daj pa iš dol, pa iš dol hiter. Je tole pa cela vorenk pot do dola, jo. Ja, štenge pa kar so, ja. Zoprne, a ne? Gor vroče, tukaj pa prijetno hladno, a ne? Lele, kar malo zebe. Evo ga. Ne vem, če ste vedeli, ampak Kamnik z okolico velja za tako nekako, pravijo ji prestolnica mikropivovarn piva. In ja, sigurno poznate, Mali grad, ki je pač najstarejši oziroma najdalj prisoten, Majster Brewery, ki se je v zadnjem času zelo razširil, potem imaš pa še zelo veliko teh nekih malih mikrolokalnih pivovarn, ki nekatere malo bolj znane, nekatere malo manj. Zdaj nama je glih to domačnost, lokalnost, res čar in so kontaktirala v bistvu lastnike pivovarne Meninc, če si lahko prideva mečka pogledat, na en tako gled, kakšno pivo poskusat. Tako da, evo, mi dva sva pri domačiji Meninc, kjer bova šla poskusat kakšno pivo. Zdravo. Dobar tle, živjo. Alex. Thanks, živjo. Je neč pojmo naprej, je kaj? A kar? Je v Sincu, a kaj? Najbolj. Ja, najbolj, ja, kaj le vroče. A dam jaz svetu na dene za proba, mi imamo pet vrst. Za štart pa gremo pa proti temnim bonovati, tako recimo. Lahko. Spovedal, kva pijeva. Ja, no ti povej, kva pijeva. Se pravi, ta prvo je... Svetlo. Svetlo, svetlo. Nefiltrirano, ok. Tako. Odlično. Še zmeraj, ne? Ni ležak na jezbazu. Še, še. Aha. A ne, ni s kvasom za ležake, ampak zdaj kvasom pa mi. Okay. Ampak z osnovno slada meč menimo, a ne? Seveda z predihom oziroma okusom Aurore Bacele, ki imamo, a ne? Diši lepo. Mhm.
Jaz sem ga že malo pokusila. Dobar je. Uh-huh. Zelo lahek. Ja. Pa tako, ker malo na limonu mi potega. Ja, to bo da celeja. Mislim, ja, celeja. Pa slato, v bistvu, a ne? Uh-huh. Da, ta, v bistvu, kar malo, bi rekel, po ahrume. Uh-huh. Malo po ahrumih, recimo, ne? Dobar, tako lih poletno. Tako poletno, ja. To bi tudi na meni, ne, da je eno svežilen tak osnoven, a ne? Poveš pa lahko naprej, da se bomo pa še druge bolj. Ko pa ste sploh začeli? Mislim, s kaj prišla ideja, da pa vi zdaj tle lepir dela? Ja, ideja. Začneš tako hobi. Tako ja. Navad, ne. Hobi, probavaš v teh majhnih loncih, pol pa razvijaš. Uh-huh. Se pravi, okusje sebe, ali vse skupaj, ne. Ja, pa priješ do te faze, ali to naprej početi, a ne, pa pač šit za hobi za sebe, a ne. Ali iti naprej, kaj imaš pol, pa mi pa radi pivo pil, ostali, prijatelji, pa tako naprej, a ne. In pa tista prelomnica, kaj, a ne, pa kako, kaj se, a se iti v to profesionalno, a ne, uh-huh. ali to pol. Drugač ideja je pa tako, ne, mislim, pri nas recimo doma, recimo, ki bi moj oče, a ne, je stara mama, recimo, so že včas delali pivo, a ne, ampak uh-huh. pivo malo na drugačen način, se prav, prepražal so ječmen na štedilniku, a ne, hmel je bil divi, je itak prisotil še zmer, ampak manj čas ga je bilo več, so tist ga nabral, skuhal in potem bo v bistvu ta pivo, a ne, nekako tako, kot še besa. Tako je bilo, ni preurel, ni prefermentiral mm-hmm. dost. Pol še, seveda, steklenice namreč nisem restarilne, pa to in je pol bilo to hitro za spit. Mm-hmm. Ja, ja, ja. Par dni, če ne, flaša raznesla, ne, normalno. Ne. Mm-hmm. Jaz sem skozi to v glavo, ne. Jaz sicer tega nisem probal, ampak starši sem skozi v glavo, da to ne možeš doma narediti, ker pač pač mu, ne vem, narediš 50 litrov, kar ga ne možeš v trednik spit. Recimo, ne. Ampak pol pa prek medijev pa tega je pa pol se to zelo pa nas razvijalo, da se to da, da se da dobiti uprema, da se da sestavine mm-hmm. dobiti, a ne, prej nismo mogli dobiti, ne. Ne moreš, ječmen je težko, težko doma v bistvu slediti, a ne. Ja. A ne, da narediš sladenega, treba ga naslediti, da pol biš ven ta sladko za kvasen, ki je dobiti, mm-hmm. da ne, ta drama proces. Sam pa se je pa to, pa smo pa tako začeli počasno, 2012 smo začeli s hobi. No, najin ogled je zaključen in stojiva zdaj trenutno pri njihovem domačem nasadu hmelja. Tukaj je res taka domača mikropivovarna, pač lokalno, vse delajo sami s svojimi rokami in midva to res cenva. In sva prepričana, da tudi nekdo, ki pač ni ljubitelj piva, bo tukaj res najdu pač neki za svoj okus, tako da pridite sem probat. Majo kar ene 5, 6, 7 vrst ja. Različnih piv, vsako naslednje je boljše od ta prvega in res, res se vam splača pridati. Pa tudi sama voda, ki jo uporabljajo, priteče tlele s planin gor, tako da je res, mislim, bolj domače, kakor je to ne more biti. Če pa vam bo zmanjkal cajta, da se ostavite tukaj na domači pod Menino, pa v bistvu so prisotni tudi v Veliki planini in sicer v gostišču, gostilni Sladki kot. To je v bistvu zelo bliz zelenega roba, tam na, poišče to hiško, ki se imenuje Sladki kot, ponujajo vsa svoja piva in resno, še enkrat, ful se vam splača sprobati. Toplo priporočam. Joj, ne morva pa iti mim tega, kar sva danes zvedla, pa če ene zelo, zelo, zelo fascinantne stvari o hmelju. A ste vedeli, da hmel raste tudi po 25 cm na dan? Pač tako dobesedno ga vidiš, kak raste. Pač neverjetno. Ne vem, jaz pa se mi zdi, da sem kar precej od tehnološkega procesa vedel, ampak to je bilo pa tudi zame, sem tako To je ful hiter. Ja, pa je, če označeš z alkoholcem, recimo, kje je, do kjere mere je zrastel in prej še za eno uro pogledat, je vidno zrastel, pač to je sam wow. V glavnem sedi tlele so se čist prejed zamudila, zdaj ne, pa že nekaj čaka. Morva naprej, hiter morva naprej, ker se nam mudi naprej. Hiter. Midva sva zdaj sam na hitro šla prevzeti najino hiško, ki spiva v glampingu ob robu gozda in zdaj sva ugotovila, da naj jo čaka cel treasure hunt, da prevzameva tole hiško najino. Evo, najprej priješ do črne škatle in jo odpreš.
Evo te, tu si. Deva pogledati, kjer hiška je najme. Grintovec. Grintovec. Brana, Turska gora, Skuta, Grintovec. Evo naj. No, se to pa ni bil tako težek lov na zaklad. Sam tam navodila so ful bolj zakom... Na mailu je ful bolj zahtevam pisati. Ja, bolj zakompliciran, kakor dejansko je. No, ker pohit, ker se nam omudi. E, kaj imamo hladilnik. Aha. Kul. No, čak težko vrata. Težko vrata. Teto, naj na gemping hiška. Kaj preveč resno vas ne imala zelo, ker se nam mudi na teda restauracije. Obljubim pa, da bom jutri zjutraj kaj več posnem pa povedal, ker je... Okolico razkazali. Ja, ker je ful lepo, ful lepo. Dobro, da so te boni, a ne? Ja, ja, ja. Da si lahko šlo prvoš. Tako. Kaj pa je to za ena mačka? Peža na večerjo, da si rezervirala teden restauracije. A se po moje krvam z ljubinarne. Da sem to cela skockana, ono, delicious. V glavnem, ravno ta teden je pač teden restauracije, ki so ga premaknili z pomladanskega roka, kar nama je ful prav prišlo, tako da sva rezervirala gostilno Puter in sva šla pač poizkušati njihove dobrote. Midva sva kar tako naredila, da bo en vzel mesni meni, ta drug pa ribi meni, tako da bo vse probala. Pa zraven sva vzela vinsko spremljavo zraven teh jedi. Tole je načeloma roze, ful temen sicer, ampak zanimiv, zanimiv. Ti imaš pa merlo, ja? Jaz pa merlo, ja, tako. Činkalo brinkala. Kaj, Queen Sir si? Le kažem kozarca mu dal? Tu jaz prvič pijem z tega kozarca po moje. Degač pa čist kot zanimivost, pijem neko zelo aromatično vino letnik 2015 Noir od kleti Kabaj iz Goriških Brd. Kar je posebnost sploh njihove kleti, to je zelo gospodična razlagala, je, da oni starajo še na ta zelo originalen način, se pravi v tiste glinene posode oziroma amfore, pa potem zakupljajo zemljo in se na ta način vino starajo, čisto tako volano. Tako da, dajmo prvo. Ful je, ful ima moče vonja. Daj, prid tole pogledaš. Eto. Krtopise. Volano. Ful dobro, ne? Noro. Noro. Dobro se tole najdla. Ampak ti imaš pa celo dekonstrukcijo, ne? Jaz imam pa dekonstrukcijo prekmurske gibanice. Lično. To je pa to, če enkrat malo preveč Masterchefa gledaš. Dobar tek. Tole je bilo pa ful dobro. Tole je bilo pa res dobro. To so pa odlično zbrala. Tako da Puter v Trzinu top priporočava. Midva se za ta večer poslavljala, ampak se vidimo že jutri zjutraj, da vam jaz malo razkažem tale glamping. Tako da, dobro jutro oziroma lahko noč. Pišč, Sonč, postan. Oblaki padeš. Meni oblako padeš, sonce je, pa zajtrk ne je čaka. Mi jo še že ustajem. Dej, postan. Usta. Usta ti, čuvaj. No, kje je zdi zajtrk? Jaz neč ne vem. Zajtrk ne čaka tam pred vrati. A misliš? Ja, res je. In to v košarci. No, daj pet. Evo jo. Dobrote. Vsem skupaj. No, mi dobro zdaj odpakirala, kaj vse sva dobila v tej magični košarici. Najprej deska zarezat. To bo zih pa je kakšna salamca. Evo, Sonček, za te en krožnik, pa za me en krožnik.
No, pa imaš pa še motivacijski kot oziroma citat za na vse skozi. Verjemi, da zmoreš in da si že na pol poti. Dobro bomo danes začeli dan. Ja. Super poroka bo. Odlično. Evo, dobro jutro. Nahajava se v glampingu Pola gozda. To je mičkam ven iz Mengeša. Gre pa res za en tak fleten, lušten glamping, kjer bova danes prespala. Ta kraj sva se namreč, oziroma to prenočišče, sva se namreč izbrala za to, ker bo danes tukaj oziroma pr sosednji gostilni galeriji Repanšek potekala poroka, za katero sva že povedala, da sva pač bila povabljena in jo bova tudi delno malo posnela. Za vse tiste, ki vas zanima, koliko je cena, cena je približno tam okrog 100 evrov, če se prav spomnim na noč, oziroma če ostanete dve noči, je mečkan ceneje 80. In sva se mi da odločila, da v bistvu kar tiste bone, ki so še ostali od lanska leta, kar kurva tukaj. Je pa res fino tako, ful prijeten ambijent, pač vse tako lepo v krogu, v bistvu center je tale korišče tukaj, tako da zvečer lahko tudi ogenj prižgeš in si še tako malo ob samem ognu, ker itak da je ful poseben čar. Pa tudi zjutraj, kakor ste videli, dobiš lepo zajtr tako v košarici, tako zanimiv pa prijeten. Potem pa je že sledilo snemanje poroke. Seveda ne morva cele noda, tako da bom tukaj vključil le nekaj krajših posnetkov in pa za tisto piko na i un ta lep del portretiranje. Ampak ne pozabati gledati do konca videa, ker se zgodi nekaj res nepričakovanega. Midva sva že pred cerkvijo svetega Mihaela v Mengšu, kjer se poročita Ana in Boštjan. Evo, Ponč ima že najnega bumbarja v zraku in snema, tako da moram jaz kaj več povedati, a ne vmes. A lahko? Kam pa ti ležeš spodi, Lejo? Date roke stran. Prosim. Ja, prosim, od 90 roke stran. Stran, zasede na koncu. Kukneš, Slajo. Vredu je, no. Čaki, daj da mi da vanda. Evo ga našega Ponča, čist v akciji. Jaz sem pa v kadr skočila. A bo, tlele je kar prijetno, a ne? Kar prijetno, ampak hajca pa skos. Spet imamo najbolj vroč dan poroko. Pa toliko so obljubljali na vihte, pa sem mi ga bila že tako, sem to faj malo shladil. Ne, ne, nič ne bo. Tako, ja sama si, gugaš se. Koliko je pač vsako soboto, sem lepo napraviš, pa se greš k Repanšku, zgugaš. Tole je bila pa rekordna kraja neveste, v pol petih so jo že ukradali. Jaz pa? V povdne. V glavnem, nevesto so vrnili, zdaj ga bomo pa počas lahko za mize malo pojesta, ne? Papica. Evo, nisem bil dosti hitar, jo že imajo. Aj, aj, Alex. Nekoč boš ti izmozi, delim, da si zato. Nekoč boš ti dojera, a nekaj prepozno bo, že žal.
No, na poroki je bilo ful fino, žurka je uspela, ampak sva pogruntala, da totalno nimava nobene žurerske kondicije, niti pač drugi, tako. Ful smo kulturno zaključali ob neki normalni uri, ne vem, ob enih dveh. Mi dva ob enih, uni ja. Ob dveh, ja, tako. Ful zgodi, pač nerealno, ampak žurka je bila pa nora, pa band top. V glavnem, še enkrat najlepša hvala Ani pa Boštjanu za povabilo in za tok super poroko, pač bilo je fenomenalno in tudi hvala za zaupanje. Morva pa ta vlog danes zaključiti na mečkan žalostno noto. Bumbar more v bolenco. Se veste, kako je s temi otroki, sko se en križni težave, pa če ga nimaš na očeh je kuj kaj narobe, a ne? On meni očer, joj, jaz bi letel, jaz bi se igral, jaz bi šel ven, a ne? Ja, no, tabar, pa pet malo leteta, ne, se ni panike. Sam pa imaš neke malo večje otroke na igrišču, ki so nesramni, tako da ja. Ga je ena drevesna veja malo sputaknila, pa je padel, pa si nogo polomil. Ja, deka ti vskoču gor. Lega, ki se prav šofer. On ga. Napadu. Zdaj pa hiter bumbarja spat, pa na večerjo. Zdaj, ko gledam za nazaj, ja, mogu bi jo poslušati. Tako da ga morava zdaj dati v bolenco na popravilo. Pa ne vejo niti, koliko cajta bo odsoten, tako da močno upam, sam da ga bo do ta glavnega dopusta dobila nazaj. Kada pa otrok je pušel tle v Sloveniji, sam pa grem nekaj, to pa ne zgleda. Ne. Ma ne vem, no, pač sam žalostna stvar. Žalostna. No, neč, v glavnem. Dajte se naročiti na naj... Goran ustavljiv se potočil. Probedno je, no. Neč, v glavnem, dajmo mi tole sam na hit zaključati. Upam, da ste uživali. Naročite se na najin kanal, če se še niste. Malo držite pesti za bumbarja. Boba razkrila, kak se je vse razpletel. Ja. Polajkajte se, mislim to, te klasične stvari, no. V glavnem, lepo bote pa. Čau.